Imaš kakšno anekdoto ali spomin iz vaj ali predstave? Moji spomini povezani s Špas teatrom so predvsem lepi, po drugi strani pa povezani z trdim delom. Komedija je trdo delo, je težko delo, ampak vseeno se rad spominjam sodelovanja z Juretom Karasom in Klemnom Bunderlo. Nikoli ne bom pozabil, smo bili enkrat, mislim, da v Velenju in je sredi predstave crknil adapter za računalnik. In ker nekaj smo ostali brez zvočne kulise in smo mogli ustaviti predstavo, ker je predstava delovala na podlagi zvočnih kulis. In takrat je bila publika tako zelo prijazna, da so počakali, da je šel nekdo po svoj polnik za računalnik. Klemen Bunderla pa je med tem šel po bombonjero v backstage in šel med publiko in publiki delil bombončke, čokoladne in na nek način to je Špas teater. Bombonjera dobre volje. Kaj je po tvoje edinstvenost Špas teatra? Edinstvenost Špas teatra je, da noben gledalec ali gledalka ne odide z predstave ravnodušen. In to je dejstvo. Kaj pa po tvojem mnenju pomeni Špas teater za Slovenijo? Za Slovenijo in Slovence je Špas teater še kako dobrodošel odmik od nevedno lepega vsak dana. Prosimo te še, da po svoje interpretiraš slogan Špas je zakon. Smeh je edina dobra popotnica za svetlo prihodnost in Špas tukaj absolutno prednjači. Špas je zakon. Špas je zakon. Tudi dekret. Statut?